Zame je osebnost leta docent dr. Blaž Trotošek z oddelka za abdominalno kirurgijo UKC Ljubljana. On mi je namreč začetkom letošnjega leta opravil zelo zahtevno operacijo po viplu in v odstranu maligni karcinom na papili fateri. Tako da zaradi njega in zaradi tima njegovih sester, ki so me spravile na noge, sem danes lahko tukaj. To leto se je začelo, lahko rečem, katastrofalno, ne, ker so mi začetkom leta v bistvu praktično v enem tednu odkrili dva raka. No, leto se pa končuje zame v bistvu presenetljivo, zaradi pač res nepričakovano dobrega odziva bralcev na moj prvi roman Belo se pere na 90. Ja, za leto 2019 jasno želim za svojo družino, za svoje najbližje in zase, ne, da bi bili vsi zdravi in da bi se leto bolj začelo, kot se je začelo lansko leto. Sicer pa nasplošno, no, bi lahko rekla, da si želim, da ta svet ne bi bil tako zelo egoističen in da ti, ki imajo moč, ne bi bili tako brutalno pohlepni, ker sem prepričana, da bi se mi kot človeštvo lahko organizirali v neki družbi, ki bi bila pravičnejša za vse. In depresivna se mi zdi misel, da je to, kar imamo, vse, kar zmoremo. Ne? In začnemo mogoče lahko že pri tem, da bi bila vsa življenja enako vredna in da bi se vsa življenja enako spoštovalo, ne pa tako kot danes, ko nekatera življenja praktično niso vredna nič in ko se delamo, kot da jih ni.